Spoštovane državljanke in državljani, prebivalke in prebivalci Slovenije. V teh težkih trenutkih, ko nas je prizadela naravna katastrofa v obliki poplav, želim izraziti svoje globoko sočutje in podporo vsem vam, ki ste utrpeli škodo. Žal je prišlo tudi do izgube človeških življenj, zato vsem svojcem izrekam globoko sožalje. Naša država se sooča s preizkušnjo, ki zahteva enotnost, medsebojno pomoč in hitro ukrepanje. Strokovne ekipe so že od ranega jutra na terenu in se borijo proti poplavam ter nudijo pomoč vsem, ki so se znašli v stiski. Gasilcem, vojakom, policistom, reševalcem, pripadnikom civilne zaščite, prostovoljcem in vsem, ki se nesebično trudite, da bi zaščitili življenja in premoženje, izrekam iskreno hvaležnost in globoko spoštovanje. S pristojnimi službami in vlado smo v stalnem stiku in spremljamo razmere. Zagotovim lahko, da se sprejemajo vsi potrebni ukrepi za zaščito ljudi, ki so v tem trenutku možni in izvedljivi. Naša prednostna naloga je zagotoviti varnost in pomoč vsem tistim, ki jo potrebujejo. Pomembno je, da ostanemo povezani in se medsebojno podpiramo in pomagamo v teh zahtevnih trenutkih. Poskrbimo prosim za starejše in druge ranljive posameznike, ki potrebujejo našo pomoč in podporo. Vsem tistim, ki ste prizadeti, sporočam, niste sami. Z vami smo in storili bomo vse, kar je v naši moči, da vam pomagamo. Ob tem vas prosim, da sledite navodilom pristojnih služb, zaupate reševalnim ekipam in ostanete na varnem do njihovega prihoda. Verjamem, da se bomo, kot smo se že mnogokrat v preteklosti, tudi tokrat združili kot narod in situacijo premagali skupaj. Hvala še enkrat za vašo enotnost in solidarnost v teh težkih trenutkih. Skupaj bomo premagali izzive, ki so pred nami in zagotovili pogoje za sanacijo in obnovo prizadetih območij. Želim vam kar se da miren in varen dan ter večer. Razvoj dogodkov bom budno spremljala in odpravila se bom tudi na teren. Srečno Slovenija!